Samo v okolici šole so mladi odkrili celo kupico rastlin, ki sem ne spadajo. To je ambrozija, prihaja iz Severne Amerike. Njen cvetni prah je alergen. Zlata rozga tukaj spodriva naše avtohtone rastline. Zavzema jim prostor, hrano, vodo. Te žlezova ne dotika. Sem je prinešena iz Himalaje, ker je zelo medonosna. Če se ga dotaknemo, eksplodira. Tu je rodne rastline vnašajo v zemljevid na geopediji. Podatki pomagajo strokovnjakom oblikovati načrt za odstranjevanje škodljivih tujerodnih vrst, še preden se preveč razširijo in postanejo invazivne. In potem na različne načine povzročajo škodo našim vrstam, lahko jih plenijo, lahko jih na primer objedajo rastline, in na ta način seveda potem tudi spreminja njihova življenjska okolja. Nekatere tuje rodne rastline in živali pripotujejo k nam nenačrtno, ko se prilepijo na primer na dno ladje in se potem pri nas naselijo. Nekatere pa je človek pripeljal načrtno, na primer krompir, paradižnik in koruzo. Večina tuje rodnih rastlin pri nas ne povzroča problemov. Nekatere, kot na primer harlekinske polonice, pa se začnejo nenadzorovano širiti in povzročajo škodo. Te harlekinske polonice prenašajo eno vrsto glive, ki je za te naše domorodne pikapolonice izredno škodljiva in v bistvu te pikapolonice začnejo zaradi te glive umirati. Mladi so v svoji raziskavi odkrili tudi tale japonski dresnik. Je zelo invazivna rastlina, ki jo lahko opazimo predvsem ob avtocestah. Mladi zdaj širijo glas in če jo vidijo v naravi skupaj z odraslimi, te invazivne rastline odstranijo.